Torej, spoštovani zbrani, spoštovani predstavniki medijev in slovenske javnosti, najlepša hvala za vaš odziv. Dovolite mi, da predstavim osnutek interpelacije o delu in odgovornosti ministrice za zunanje zadeve, gospe Tanje Fajon, in da predstavim tudi kronologijo in poglede na dogajanje na ministrstvo za zunanje zadeve, v sosledju tudi za ministrstvo za notranje zadeve, in da vam navedem osnovne razloge, zaradi česa smo se v Slovenski demokratski stranki odločili za interpelacijo, torej ministrici za zunanje zadeve, gospe Tanje Fajon. Naj na začetku navedem, da jo očitam odgovornost zaradi zlorabe diplomatskih in konzularnih predstavništev Republike Slovenije, zaradi selektivnega zbiranja podpisov podpore volivk in volivcev za podporo kandidatki za volitev predsednika Republike Slovenije, s čimer je bila po eni strani ustvarjena neenakost pred zakonom, ter predvsem kršitve tudi 17. člena zakona o zunanjih zadevah, ker se je z namero odpoklical in predhodno ni seznanila torej predsednika Republike Slovenije, kar ima za posledico izgubljeno zaupanje v institucije pravne države in zaradi dejanj pri izvrševanju politične funkcije, ki imajo za posledico izgubljeno zaupanje v funkcijo ministrice za področje torej zunanjih zadev Republike Slovenije. V nadaljevanju bom vam poskušal obrazložiti potek dogodkov, ki so pripeljali torej do samega nezaupanja, do njenega dela. Jaz mislim, da izvedni greh se je začel, ko je ministrstvo torej za notranje zadeve, predvsem direktorat za upravno notranje zadeve 30. avgusta, poslalo dopis z naslovom zadeve, posredovanje naslova za prejemanje obrazcev podpore dr. Nataše Pirc Musar, torej večino institucij, tako državnemu zboru, kot tudi ministrstvo za notranje zadeve, zunanje zadeve, za delo, družino in socialne zadeve, tudi ministrstvo za zdravje in tako naprej. Tukaj ni upoštevalo torej predvsem spoštovanje načela enakosti pred zakonom, zaradi varovanja enakosti na področju volilne pravice ministrstvo torej moralo posredovati vsem naslovnikom dopisa ministrstvo, torej vsem naslovnikom in vsem, ki tekmujejo, ki so v tekmi za, kot kandidati za predsednika republike. Naj navedemo, da je po meni o nas, podpisnikov predmetne interpelacije, ni v nobenem primeru dopustnost, da ni ministrstva kar posredovati vloge volilnega štaba, samo torej za eno kandidatko, torej uradnim institucijam, saj je za očitno favoriziranje te kandidatke. Izgovarjanje na želje volilnega štaba naveden kandidatke je povsem brezpredmetno. Naj povem, da so se temu odzvali tudi ostali kandidati, ki so bili torej in ki so kandidati za predsednika republike. Odzvala se je dr. Nina Krajnik, ki je prva začela zbirati podpise. Odzval se je prav tako kandidat Ivo Vajgl, tudi odzvali se tudi v volilnem štabu dr. Vladimirja Prebiliča. Torej, lahko ugotavljamo, da so to zlorabo zaznali širši krog kandidatov. Ob tem naj navedem tisto ključno, torej depešo, ki bi jo naj zlorabo sedaj že bivši predstavnik, torej gospod Kajzer, torej depeša ministrstva za zunanje zadeve, ki je vezana torej na dopis ministrstva za notranje zadeve, in z naslovom zadeve za posredovanje naslova za spremljanje obrazcev podpore dr. Nataše Pirc Musar državnemu zboru, kjer je bilo naslovljeno predvsem vsem upravnim enotam, ministrstvo za zunanje zadeve, konzularni sektor, ministrstvo za delo in tako naprej, torej da se sama narava njene vsebine ni takšna, da bi bila stopnjevana, torej ne gre za dobeno tajnost, ne za gredo tajnost, je pa gospod veleposlanik Kajzer odprl eno najbolj pomembnih vprašanj demokracije. Gre za zlorabo torej državnih resursov v terminologiji v svetu, govorijo abuse of the state resources, kjer govorijo o v času volilne kampanje, ko nekatere politične stranke, celo vlade, torej izrabljajo torej notranje resurse ali pa države za favoriziranje enega volilnega ali pa enega izmed kandidatov na prihodnih volitvah. Gre za veliko kršitev in veleposlanik Kajzer je s tem, ko je pozoril na to rešitev, s tem, ko je postal kričač, odprl je veliko kršitev, ki se je dogajala torej v institucijah v Republiki Slovenije.
In s tem je padel velik dvom tudi v naslednje predsedniške volitve, ki so pred nami. To je bistvo dela in take rešitve so se dogajale sprva na notranjem ministrstvu, predvsem pa na zunanjem ministrstvu, kjer so v depešni sistem vrilni neko poročilo, lahko bi rekel, ki je poročilo javnega značaja, ne gre za dobeno skrivnost. Tudi, ko smo pogledali recimo zakon o predvsem o zunanjih zadevah, tukaj imam predstavo, predvsem famozno 45a člen, dokumenti ministrstva za zunanje zadeve so predvsem diplomatske note, zapisi sestanko ali pogovor s tujimi diplomatskimi predstavniki in predstavniki mednarodnih organizacij, predvsem pa pogajalska sodišča, ki so namenjena izvajanju zunanje politike Republike Slovenije. Neka informacija javnega značaja, ki favorizira torej eno izmed kandidat v volilni kampanji, torej ni dokument za izvajanje zunanje politike Republike Slovenije. Je pa dokument, s katerim se ta politika, predvsem pa njen depešni sistem, predvsem pa institucije ministrstva za zunanje zadeve v vseh ostalih državah izkoriščajo za favoriziranje ene kandidatke. Tukaj naj povem, da 45. člen kot zanimivost naj pove, da so obveznosti, posebne obveznosti diplomatov, med njimi je navedena tudi varovati pravice in interese državljanov in pravnih oseb Republike Slovenije. Veleposlanik Kajzer je varoval. Varoval je najbolj temeljno, lahko rekel, ustavno pravico, torej gre za izvajanje volilne pravice vsakega državljana in državljanke, tako pasivne kot tiste aktivne volilne pravice. Naj nadaljujem nekako z samim potekom delovanja, torej ministrstva za zunanje zadeve, ki je potekalo, in če pogledamo tudi medijske zapise, je po poročanju Siola, naj bi minister za zunanje zadeve prekrilo, da je bil veleposlanik poklican na zagovor. 13.9. je to objavil Siol.net. Predvsem pa je zanimivo, da je predsednik Republike Slovenije, torej dne 20.9. podpisal kas od poklicu veleposlanika Republike Slovenije, torej gospoda Toneta Kajzera, in ob tem navedel kar nekaj zadev, ki so jim metali dvom tudi na njegovo funkcijo. Torej, ni bilo dobenega, lahko bi rekel, razgovora z predsednikom Republike, kot to narekuje 17. člen zakona o zunanjih zadevah. Ob tem predsednik Republike so odpravili povdarek, da ne gre samo za formalnosti, temveč za takšno ureditev postopka, ki bi omogočalo predsedniku Republike, da ministrstvo in vlado seznani s svojim stališčem, še preden se o tem odloča vlada. Torej, vlada je odločila, potem, ko je vlada odločila, so predsednika Republike, torej so mu to informacijo nekako predali. Zelo zanimivo je tudi so tudi zadeve, ki so vezane torej tudi na gospoda Toneta Kajzera. Ne gre za nekega političnega kandidata. Ne? Tukaj gre za kariernega diplomata z več kot 25-letnimi izkušnjami, na kateri je deloval izrazito profesionalno. Ne nazadnje tudi njegovo delo v Združenih državah Amerike na mesto veleposlanika kaže, da si je izredno prizadeval torej za dobre odnose in ti dobre odnosi so, lahko rekel, tudi z njegovim poklicom delno lahko se poslabšajo, delno so, lahko rekel, tudi je metali dvom med odnosi Združenih držav Amerike in pa Republiko Slovenijo. Pomembno je tudi poudariti, torej, da je z delovanjem Tanje Fajon predvsem kot, da je prišlo do resnega omajanja zaupanja v delo ministrice, s tem je omajeno kredibilnost ministrice, bi njeno nadaljno delo ves čas ostalo pod stalnim dvomom. Takšno postopanje v tem primeru namreč ne mogoče oceniti drugače kot nepregledno, predvsem pa politično motivirano v krnitev mednarodnega ugleda Republike Slovenije. Še posebej pa imeče dvom, da je vlada v tem primeru kot neko, lahko bi rekel, kot nek političen pobeg ene izmed podpredsednice stranke, ki so jo obljubili, to je bilo v mediji večkrat zasledeno, da so jo obljubili torej mesto veleposlanice v Združenih državah Amerike, govorimo o gospe Kos, ki je bila nekoč podpredsednica torej stranke, ki je zmagala na volitvah, torej da je bilo obljubljeno tudi mesto njena. Tako da se meče dvom, da je veleposlanik
Kajzer, torej, da je njegova napaka, ki so mu jo očitali, torej, bila, lahko bi rekel, za njo je bilo pripravljeno, torej, lahko bi rekel, neki medijski pogrom nad njim, predvsem pa politični pogrom nad njim, samo zaradi tega, da se na neki politični kandidatki torej, omogoči mesto veleposlanice v izredno pomembni državi, torej Združenih državah Amerike. S tem bi jaz nekako zaključil ta del argumentacije, zaradi česa smo v Slovenski demokratski stranki pripravili to interpelacijo. Mislim, da je razumevajoča, da razumemo, kaj so volitve. Za volitve večkrat govorimo, da so praznik demokracije, za volitve govorimo, da jim morajo imeti vsi kandidati nekako enake možnosti, lahko bi rekel enakost orožij tudi v tej tekmi in da naj po tej poti, kjer je enakost orožij, kjer ima enake možnosti, najboljši zmaga. V tem primeru se je v tej državi po volitvah, po aprilski volitvah začelo dogajati, da je del te politike začel izrabljati svojo politično moč, torej, da bo lahko svoje nekaj politične kandidate, ki jih pripravljajo tudi za funkcijo predsednika republika, da bo izrabil torej, državno infrastrukturo, državne institucije, zato da enega izmed njih torej, favorizirajo in da ga postavijo na funkcijo predsednika države. To meče velik dvom v slovensko demokracijo, meče velik dvom v naslednje volitve, ki so pred nami do konca tega leta. Predvsem pa vidimo, da je tukaj veleposlanik Kajzer, ki je ravnal kot kričač, ki je opozoril na napako in je za to napako želel povedati, torej, da gre za velik dvom, da je, lahko bi rekel, grešen kozl vsega tega, kar se dogaja in zato mislim, da je interpelacija zoper ministrico za zunanje zadeve in Tanja Fajon argumentirana, da te zadeve, ki so mečejo velik dvom na njeno nadaljno delo in tudi na demokracijo v Republiki Sloveniji. Najlepša hvala. Ja, tako je Izvolite. Vi ste rekli, da je veleposlanik Kajzer varoval pravico vsakega državljana enake možnosti, ampak zakon je tak, kakršen je, ne vem, zakaj ne predlagate, ali pa niste spremenili zakona, da pred tem, ker je že tak ves čas. Naslednja stvar, ki ste rekli, da je, da ni politični kandidat, da je karierni diplomat, da je vse res 25-letna karijera, ampak zakaj je potem to novico javil eni politični stranki, ne pa recimo na to neenake možnosti upozoril vlado. Zanimivo je, da 45a člen obveznosti varovanja dokumentov, pa sem naštel, kateri so ti dokumenti, ki so tajni, ki gredo preko depešnega sistema ministrstva za zunanje zadeve. Tukaj piše tudi v drugem in pa tretjem odstavku, zakon navaja dostop do podatkov iz dokumentov iz prvega odstavka tega člena, ki v skladu zakon ureja tajne podatke, niso prejavljeni kot tajni, se zavrne, če pri odločanju in posavanju informacij javne značaje v skladu zakonom, ki ureja dostop do informacij javne značaje, ugotovi, da bi njihovo razkritje škodovalo mednarodnim odnosom in tako naprej. Zanimivo je, da v tretjem odstavku ta isti zakon govori dokumente, z prvega odstavka tega člena se lahko preseduje pristojnim organom ali njihovim funkcionarjem, ki izvaja ali se deluje pri izvajanju zunanje politike Republike Slovenije. Gospod Janez Janša je član odbora za zunanje zadeve. Ministrstvo za zunanje zadeve mora vsakršno politiko, ki jo izvaja tako tisto, ki jo izvaja danes, ki jo ima tudi svoje strateških dokumente, predstaviti ministrstvo. Institucija, ena najbolj pomembnih institucij pravne države je prav državni zbor. V politiki sodeluje opozicija in koalicija, ne sodeluje toliko civilna družba in nekdo, ki posreduje ali je posredoval, to ni dokazano, tudi to treba poudariti, postopek kontradiktornosti, po načelu kontradiktornosti, ki bi mogel steči pri gospodu Kajzeru, se mu to dokazati, ni se izvedel na način, ko ga prevleduje zakon. Kako se ni na način? Zakon v bistvu pravi, da kandidati se morajo sami prijaviti za zbiranje podpisov. Vse zato sprašujem, glede na to, da je zakon tak, kakršen je,
Zakaj niste že pred tem predlagali spremembe zakona? Zdaj, da potem očitno se vam zdi sporen zakon. To, kar vi govorite, je tipičen primer prakse, ki se zlorablja. Zakonu očitajo pravno praznino in tudi gospa dr. Nataša Pirc-Musar je temu zakonu povedala, da je obstaja na tem področju pravna praznina. O tem je govoril tudi profesor dr. Jambrek. In zakon, na katerem je bila pravna praznina, se ne tolmači v prid enega kandidata. Ravno tu je bistvo tega, te kršitve, ampak se tolmači v prid vseh kandidatov. Nad njim so vedno, gledajte, volilna pravica vsakega državljana, tako aktivna kot pasivna. In ravno tu gre za zlorabo, tu gre za popolnoma napačno interpretacijo strani te kandidatke, ki bi jo mogla kot doktorica prava in kot pravnica to poznati. In ravno tu je problem pravne teorije, na katero se izgovarjate. Gre tudi za pravne tehnike, kako interpretirati zakon, ko prihaja do pravne praznine na nekem področju. A vprit enega kandidata, da ga favoriziraš, da izkoriščaš institucije pravne države in ravno na tu se kaže ta napaka, ki se je vlekla vse do ministrstva za zunanje zadeve in ker dobena od teh institucij tega ni naredila. In to je vaša popolnoma napačna informacija s predstavnico medijev. Glede na to, da je ta zakon tak, kakršen je, že ful časa, zakaj ga potem ne spremenite oziroma ne predlagate spremembe zakona? Zakaj te institucije pravne države pod vlado Roberta Goloba niso pozvale vse kandidate, ki so bile takratno, za katere teče volilna opravila? Zakaj je to kandidatka, ki jo je predlagala tranzicijska levica z vsem svojim medijskim monopolom, zakaj je lahko imela samo ona to pravico in je ta pravica šla? In celo ta pravica, ki je bila zlorabljena, bila spravljena kot informacija javnega značaja v notranji depešni sistem ministrstva za zunanje zadeve, na katero je opozoril. Dve leti sem poslušal kot poslanec v tem državnem zboru, kako so pomembni kričači za razvoj demokracije v Sloveniji. Danes, če je ena taka informacija, ki je meče tako, lahko bi rekel, dvom na volitve, na prihajajoče volitve v Sloveniji, ne, je kaznovan tisti, ki je to informacijo povedal. In še enkrat treba povdariti, s to informacijo veleposlanik Kajzer ni zlorabo sistema, Slovenija kot država, torej niso bile izdane dobene skrivnosti, dobena tajna, ne, zaradi tega niso bili kršeni, zaradi njegovega profesionalnega dela v 25 letih ni bila kršena, lahko bi rekel, domena izmed zakonskih členov, torej zakon o zunanjih zadevah, deloval je profesionalno, v skladu za načeli, ki veljajo tudi s pravilnikom, ki velja znotraj njihovega reda, tako da tu je ta problem in ključen problem te naše interpelacije. Gre za pravni problem, kako jemljete volitve, kako ste jemali, ali pa mediji tudi jemljete volitve vsa ta leta, kakšno prednost imajo nekateri in kako malo možnosti imajo nekateri drugi kandidati. In ravno zaradi tega vidimo, zakaj nastajajo novi obrazi, stranke, ki nikoli niso začele od spodaj, ampak so v bistvu, to niso stranke, ampak medijski projekti. In tako želi nekateri del neke politike peljati tudi predsedniške volitve in tudi po vse verjetnosti lokalne volitve. Tega je bilo v preteklosti mogoče manj. Tam gre, lahko bi rekel, oski krog, kjer se ljudje izredno poznajo in je težko medijsko prepričati nekaj druga. In ravno tu je temelj naše demokracije, ki je bila v teh 30 letih zlorabljena. In ta zloraba se dogaja eklatantno ravno pod vlado Roberta Goloba, ravno pod tistimi, ki so govorili, da bojo delali drugače, boljše, da je čas za človekove pravice, demokracijo in čas je, da Slovenija stopi na nek višji nivo. Ampak včeraj je tudi vaš, mislim, predsedniški kandidat, bivši zunanji minister, dejal, da je bil zakon kršen o zunanjih zadevah z razkritjem depeše. Ja, lahko kar nadaljujem. Če bi se mi motili, ne, potem je po vsej verjetnosti to, kar je tudi ugotovil predsednik republike, gospod Borut Pahor, potem je po vsej verjetnosti, ko bi zopet njegov prekršil, glede na to, da gospod Kajzer je bil znan kot vrhunski diplomat, kot smo povedali danes več kot 25-letnimi izkušnjami, bi za njegovo minimalno kršitev ob tem, da je seznano javnost za večjo kršitvijo, ki močno vpliva na razvoj lahko bi rekel, volilnega sistema v Sloveniji, predvsem pa prihajajočih volitev, bi bil njegova kazen,
koliko govorim na rekovaj, bi bila sorazmerna temu, kar je naredil. Naredil pa je minimalni prekršek, koliko je bil. Pa še ta ni bil v skladu z načeli, ki bi morali obstajati, torej z načelo kontradiktornosti, audiotur et artera pars, sliša treba drugo stran, se z njo seznani z vsemi dejstvi in očitke in potem nekoga temu primerno sankcionirati. Torej, zgodil se je nad njim, lahko bi rekel, medijski linč, lahko bi rekel, politični linč, predvsem pa ravno tisti, ki so bili polna usta kričačev, da morajo ljudje, predvsem pa tisti, ki so seznanjeni z velikimi kršitvami, ravno slovenskem pravnem sistemu, da treba to seznaniti, torej slovensko javnost. Ja, ampak, gledajte, v nadaljevanju te interpelacije, ko dobili odgovor, potem bomo seznanili še naslednje. Zanimivo bo tudi sosledje. Ko so na to, lahko bi rekel, številni kandidati upozorili, da s tem niso bili seznanjeni, da se krši ta zakon, potem so začeli to popravljati. Zelo zanimivo je sosledje tega in to bomo ugotavljali na samem poteku interpelacije. Samo po zakonu je še enkrat, se mora kandidat prijaviti sam, recimo, da je tukaj recimo nekdo, ki je pravno izobražen, več ve v bistvu, mislim, počem reč, je bolj seznanjen z možnostmi. Tudi le morda pod vprašanje rekla ste, zakaj ministrstvo ni samo dalo pobude, se vam ne zdi, da bi se potem aktivno udeleževalo v kampanjo za predsedniško? Ne, ko je prvi podal pobudo, bi rekli, to bomo naredili za vse, to je normalni postopek. Nekdo je dal pobudo, vredo, gledajte, nekdo je dal pobudo, lahko se prijavite vsi in bomo vsem omogočili preko našega sistema tudi v tujini, da lahko zbirate podpise. To bi bil normalni postopek. Postopek, ki pa je, da ko se odkrije nepravilnosti, da potem za nazaj nekdo popravlja nek sistem, gledajte, to pa, tu se vidi ta ravno ta zloraba. In ravno to zloraba bomo tudi dokazali v poteku te interpelacije. Še kakšno vprašanje izvolite? Spremljam pač tole argumentacijo, da je gospod Kajzer žvižgač, zakaj gospod Premje Janša, mislim bivši predsednik stranke, ni zaščito njegove identitete. Vemo, gospod Janša, kateri varnostnih zadeva zelo izkušen, nastavil tist, da ga je v bistvu žrtvoval za... Glejte, jaz teh zadev ne poznam, to morate vprašati njega osebno. Ne? Lahko pa tisto, kar lahko povem, pa je, da je član odbora za dolgoletni član odbora za zunanjo politiko, državni zbor je institucija, poslanci kot novinarji imamo številne informacije, dobivamo številne informacije, ki so pomembne, s katerimi obveščamo vlado, smo kritični, recimo opozicijski poslanci tudi do vlade in obratno seveda. In tukaj ne vidim nič posebnega, kot sem pa povedal, ne, je pa tudi zakon o zunanjih zadevah ravno govori, da tudi veleposlanik, ne, še enkrat ponavljam, ne, tudi naloga veleposlanika je varovati pravice in interese državljanov in pravnih oseb Republike Slovenije. A ni gospod Kajzer varoval pravice, volilne pravice vseh tistih, ki nastopajo na predsedniških volitvah? Ravno s tem, ko je povedal, kaj se dogaja in kakšna zloraba je depešnega sistema ministrstva za zunanje zadeve. A ni varoval? A se ni držal torej za četrtim členom, četrtim odstavkom 45. člena zakona o zunanjih zadevah? Ravno to je to. In gledajte, volitve. Ne? Volitve so praznik demokracije. In mislim, da ravno za tega, da začnemo končno v Republiki Sloveniji gledati, se poslušati, predvsem pa da damo možnosti tudi na prihajajočih volitvah, ki bodo, upam, da je bojo še bolj dolgo, da bojo desetletja, da bomo imeli demokracijo, ne, da bojo imeli vsi enake možnosti. Tako do medijskega nastopa, kot tajminga v vseh največjih medijih, ne, kot možnosti, da državna infrastruktura, ne, jaz sem danes govoril o teoriji volilnega prava, ki velja predvsem v Ameriki, kjer so še bolj občutljivi, ne, jaz sem, mi smo se posvetovali v teh dneh, kaj pomeni torej, zloraba državne infrastrukture za favorizacijo enega kandidata, to pomeni eno največjih zlorab demokracije, ker posledica inputa v same volitve, ne, pomeni, da ostali kandidati, ki bi morda bili boljši, imajo manj možnosti. Ampak, ja, gospod Kajzer je bil upoklican zaradi nevarovanja teh temeljnih ustavnih pravic, ampak se zaradi kršenja zakona in tudi pravilnika o
tajnosti komunikaciji kot šef veleposlaništva ni zavaroval, ne, bistva, ne, bistvenega kanala komunikacije, prepečnega sistema. Ja. Še enkrat, uradni dokumenti, ki so našteti v 45a členu, dokumenti ministra razvojne zadeve so diplomatske note, zapisi sestanka ali pogovor s tujimi diplomatskimi predstavniki, predstavniki mednarodnih organizacij, predvsem pogajalska središča. To so dokumenti, ki so pomembni za izvajanje zunanje politike. Neka informacija javnega značaja, ki je nekdo zlorabo in jo spravo v depešni sistem ministra razvojne zadeve, gledajte, pa ni ta podatek. Torej, z tem razkritjem Republika Slovenija, predvsem pa ministra za zunanje zadeve in sam, torej nekdani veleposlanik v Združenih državah Amerike, torej tega ni izrabil. Je pa opozoril je na veliko zlorabo, torej tepešnega sistema ministra za zunanje zadeve za favoriziranje ene kandidatke. In to je bistvo vsega. Morda še, koliko vaših poslancev se pisalo pod interpelacijo in ali ste o tem tudi govorili z Novo Slovenijo, profila, Glejte, pri nas, ko smo pripravili osnutek interpelacije, glede na vse navedeno, glede na še vse ostale podatke, ki jih imamo, so podpisani vsi in se tudi strinjajo za to interpelacijo. Zdaj, kaj se tiče pogovorov z kolegi iz Nove Slovenije, pa trenutno te informacije ne morem dati, ker še nima. Mislim pa, da so se nekateri naši predstavniki tudi z njimi pogovarjali. Ampak ta informacija je, lahko bi rekel, samo nekako ni 100-odstotna, kot bi temu dejali. Zvolite. Jaz imam samo še vprašanje glede morebitne tretje interpelacije, o kateri se tudi precej špekulira. Nova Slovenija je precej kritična do obrambnega ministra, ki je razdrl pogodbo za dobavo bokserjev. Jo boste pripravili vi, kolegi iz Nove Slovenije, se o tem pogovarjate ali to ne bo? Glejte, o tem se ne pogovarjamo. Gre bolj za čakamo, predvsem jaz mislim, da moramo počakati, da pride, da dejansko pride do odpovede te pogodbe. Dokler ta odpoved pogodbe samo v medijih, dokler je ne zasledimo, se mi zdi vsa naša dejanja preuranjena. Interpelacija, glejte, resna interpelacija zoper vsakega ministra mora biti resno argumentirana, resno podkovana. Dokler mi zasledimo, da nekdo razmišlja ali pa da nekdo bo, pa ne bo, glejte, in dokler tega dejanja ne pride, je to, mislim, da zelo nespametno takšno interpelacijo vlagati. Koliko pa do tega pride, pa mislim, da mora steči vse posledice, ki sledijo. Sam lahko povem, če tu je moje osebno mnenje, kot ministrstvo za obrambo sem delal več kot 10 let, bil sem celo nekaj let zaposlen ravno v ene izmed oklepno mehaniziranih bataljonov, bil sem celo eno leto in pol recimo na obnovi tanko T-55S v Ravnah v leto, mislim, 97 in 98, tako da bi lahko rekel, da se na oklepno tehniko spoznam in zelo zanimiva je tudi ta menjava slovenski tank, obnovljenih tankov M55S z 8x8 tovornimi vozili, ponavljam. Ne. Tudi ta manever, ki ga je izvedlo, trenutno ministrstvo je, predvsem pa predsednik vlade, glejte, je pa res nenavadno. Sliši se, da je ta interpelacija lahko nekakšno povračilo vaše stranke ministrici za odpoklic veleposlanika, ki je bil imenovan v času prejšnje vlade. Glejte, veleposlanik Kajzer je bil imenovan na več veleposlaniških mest. Bil je v skandinavskih državah, mislim, začel svojo kariero nekje v Severni Afriki in tako naprej. Tako da, glejte, mislim, da kompletna življenjepis veleposlanika pove, da gre za kariernega diplomata. Res je, veleposlanik Kajzer je opravljal funkcijo državnega sekretarja, ne? Kot velik poznavalec, ampak če ste opazili, tretja vlada Janeza Janše je bila vlada drugače mislečih, ki se je konstituirala ravno zaradi tega, da v času najhujše zdravstvene krize reši Slovenijo. In to je lahko bi rekel uspelo. In takrat se je predsednik vlade, gospod Janša, obdal z ljudmi, s katerimi je marsikdaj tudi bil na nasprotnih bregovih. Če opazite, kar nekaj ljudi v kabinetu je bilo popolnoma z drugih strank, celo vrsto ekonomskih svetovalcev, s kateri so bili popolnoma, lahko bi rekel, na drugih političnih opcij, je sodelovalo v vladi.
Tako je povabil gospod Janša po nekem meritokratskem načelu v delovato vlado tudi gospoda Kajzera. Zaradi tega njegovega doprinosa kot resnega profesionalnega, ako bi rekel, diplomata z mnogimi izkušnjami iz različnih držav in lahko bi rekel človeka, ki verjame v vrednote slovenske osamosvojitve in ki je bil do zdaj vedno lahko bi rekel na razpolago te države. In tu je bistvena razlika. Ne gre za političnega diplomata, še enkrat ponavljam, gre za resnega karjernega diplomata, ki je v tem, na tem parketu pustil lahko bi rekel velik vtis in ko se tudi pogovarjamo s številnimi ljudmi, ki ga boljše poznajo, sam ga ne poznam toliko, vsi pravijo, da res gre za enega naših najboljših ljudi, ki jih imamo v tujini v tem trenutku. Ministrica Fajonova je pred dvema dnevoma v New Yorku takrače špekulacije o interpelaciji komentirala, češ, da se te interpelacije veseli. Kaj porečete na to? Ja, to je vsak odgovor vsakega ministra. Tudi mi se veselimo. Lahko bo povedala, kako vodi ministrstvo. Ne? Ali se je res pripravljala, lahko bi rekel, diplomatsko mesto za gospo Kos, ali je ta resnica drži, kot veste, bilo to v več medijih, ta informacija že poudarjena. Torej, kaj so dejali na ministrstvu, vse to bo lahko obrazložila. Bilo pa zanimivo, ko bomo zbrali tudi soslede vseh dogodkov, ki so se dogajali. Kdaj so se dogajali, kdaj so te informacije z ministrstva za notranje zadeve prišle, glede zbiranja podpisov, kako je bilo potem, ko so se vsi ostali kandidati. Edini kandidat, ki mislim, da se ni odzval na kršitev, je bil samo kolega Logar, ker pač gleda, dela svojo kampanjo, ne? Ampak vsi ostali kandidati so se pa nekako odzvali. In to vsi kandidati, lahko bi rekel tudi, ki spada nekako na pol slovenske tranzicijske levice, da so bili v tem postopku prikrajšani. Po vsej verjetnosti ne moremo govoriti, da pri gospodu Ivanu Vajglo, ki je bil celo minister, dolgoletni poznavalec zunanje politike, da gre za nekoga, ki tega sistema ne pozna. Pri doktor Nini Krajnik, za katero stoji, lahko bi rekel, celo vrsto vplivnih ali pa zelo pomembnih ali pa odličnih slovenskih pravnikov, da tega postopka niso poznali. Tako da, gledajte, to so dodatni argumenti za vašimi vprašanji, ki vam jih dajem. Ne? Zaradi česa bi se morali nekako bolj pregledati in pogledati, do kakšne zlorabe je v tem zadnjem mesecu prišlo v Republiki Sloveniji. Na kakšen način se favorizira nekdo, ki je prvi nastopil pod nekim okriljem tranzicijske levice v Republiki Sloveniji, pod podporo nekdanjega predsednika gospoda Kučana in kako te volitve tečejo. In te volitve so stekle vse od leta 92 naprej. Vedno novi obrazi, vedno stranke, ki jih ni bilo, ki so nastali kot medijski produkt, potem se sprašujemo, ali te stranke resnično delujejo v prid ljudi, ali delujejo v prid tistih, ki so lastniki medijev. Večno vprašanje slovenske demokracije. Stranka vsaka nastaja od spodaj na zgor, nikoli ne poznam resne stranke, ki bi od zgore na zdol nastajala. Nastaja iz potreb ljudi, iz številnih, lahko bi rekel, problemov, ki jih ti ljudje imajo in raste na lokalnem nivoju, se razvija, gre skozi različne procese in morda kdajkoli je mogoče nekoč zmagala volitva. Se pravi, gospod Logar je sicer dejal, mislim, da potem v prvem soočenju z Natašo. Recimo se, da je to zbiranje podpisov povsem normalna stvar in da je pač on ne radi, zato ker ima dovolj podpisov. Ja, glede, še ena zanimivost iz tega dela, teh volilnih opravil, je tudi ta, da nekdo se odloči za volilno kampanjo kot kandidat. Recimo, tranzicijske levice naenkrat ima v medijih 30-40% podporo, ne? Ima pa velike probleme pri zbiranju podpisov in izbere komaj 5000 za vsem mainstreamom, ki je za njim nekako ostal. Nekdo, kandidat, samostojni kandidat, ne? Gospod Loga, moram še enkrat ponavljati, je samostojni kandidat, samostojno se odloči za to kandidaturo. To, kar dela in govori v tej volilni kampanji, sam ga poznam, če sem zelo oseben, lahko bi rekel več kot desetletje, točno to, kar počne volilni kampanji, to je dr. Anže Logar in takšnega ga tudi sam osebno sem spoznal. Zdaj, marsik daj tudi drugačne mnenje, ko ga imam sam. In ravno to meče luč, da lahko nekdo, ki je samostojni kandidat, zbere v nekaj dneh 15 tisoč podpisov, nekdo, ne,
za medijsko podporo, pa ob tem, da ta medijska podpora in pa sredstve, ki merijo javno mnenje, govorijo, da ima največjo podporo, pa komen zbere 5000 podpisov. Tukaj se meče ta senca, ne? Na slovenski, lahko bi rekel, na slovenski sistem, na kakšen način se začnejo volitve, kako, kakšna so ta volilna pravila in kakšne velike prednosti v tej državi imajo nekateri kandidati. Poleg te afere vaših konskega depeša, neko kajte zdorado depešnjega sistema, še kakšen drug sebilski učitek gospod Fajonove pri vodenju zunanje politike v teh prvih 100 dneh? Gledajte, v 100 dneh je težko očitati, ampak zloraba tega sistema ob tem, da je brez posvetovanja s predsednikom republike, ne, da je tudi kršila 17. člen zakona o zunanjih zadevah, ne, kar je očitno je tudi predsednik republike. Predsednik republike, kot veste, je potem naknadno povedal tudi da to za nesorazmerno ukrep od poklica gospoda Kajzera, ne, je to jaz mislim zadosten razlog. Če je volitve, ki so lahko rekel eno najviše zagotovljenih ustavnih pravic, niso relevantne, torej niso čiste, kot bi temu rekli, potem, gledajte, jaz ne poznam večje kršitve, kot je lahko ta. Gospod Breznik, morda samo še eno vprašanje o vašem kolegu Logarju. Najprej je govoril, da bo vložil podpise tudi vas poslancev, na to se zato ni odločil, kako to razumete v poslanski skupini, da se do neke mere želi oddaljiti od stranke. Gledajte, to imate gospoda Logarja vprašati, ampak on se odločil samostojno za kandidaturo, s to kandidaturo je pričel, jo začel, zbral sam podpise, nekako, ko je zbral te podpise, pa je nekako si želi tudi podporo, širšo podporo številnih političnih strank. Mislim, da ne bo podpora samo Slovenske demokratske stranke, ampak da bo dobil še podporo še kakšne izmed strank na teh volitvah. Tako da postopke, ki so tekli, je bil prvo, je rekel, koliko jaz poznam ta postopek, si je želel sam že v nekem volilnih opravilih izmeriti svojo podporo na terenu. Dejansko v stiku za volilci, dejansko na terenu, dejansko za seznanitvijo vseh problemov v Republiki Slovenije. Od Bele krajine do Koroške, od Kopra, lahko bi rekel, do Lendave. In tudi njegova kampanja teče med ljudmi, za ljudi, kot vidite, povezuje Slovenijo, sodeluje, odpira nek prostor, ne nazadnje, pa gospoda Logar, moram priznati, gre za izrednega intelektualca, z močno energijo, poliglota in tako naprej. In mislim, da je pred nami ena najboljših predsedniških kandidatov po dr. Jožetu Pučniku v zgodovini Republike Slovenije. Še kaj? Najlepša hvala.